ta trik mi je v Premiere Pro dobesedno rešil življenje. Ok, mogoče čisto malo pretiravam, ker življenja mi ravno ni rešil, mi pa je prihranil ogromno časa v montaži. Lepo zdrav, Tadej Bokan sem z vami in veš kak je, ko si na snemanju in imaš zraven asistenta, ki si lepo pridno zapisuje, kateri poskus je bil dober, kdaj nisi naredil slovnične napake, ko nisi zajecljav, ko nisi zabluzal z informacijami in tako naprej. Ne vete, ne? Se jaz tudi ne. In do takrat, ko si bomo lahko privoščili asistenta ali pa vsaj dobrega prijatelja, ki bo zraven tebe sedel in te pozorno poslušal in si zapisoval te napake, bomo tisti, ki se snemamo sami, dele besedila ponavljali večkrat, zaradi tega, da bomo imeli več možnosti na voljo, potem ko bomo v montaži delali izbor posnetkov. Ker včasih misliš, da si kak stavek ful dobro povedal, na koncu pa pol v montaži vidiš, da si stvar zezno. Samo na računalniku in na iPhonu moraš biti prijavljen v isto omrežje in potem v brskalniku na obeh napravah pišeš pravi URL, tako kot jaz s tem video. Zdaj, moj proces je tak, da grem najprej v grobem skozi cel material in podrežem vse tiste dele, ki so uporabni. Potem pa grem še enkrat skozi te izbrane dele in izberem tiste, ki so pa res boljši, oziroma ki so meni bolj všeč. In potem začnem zlagati grobo montažo. In to lahko traja kar lep čas, sploh na začetku, ko še pred kamero nisi sproščen in za kakih 10 minut videa porabiš kako uro ali več snemanja. Dobra, razen če si neki naravni talent in ti to pač leži. Jaz pač nisem, čeprav, se ne da bi se hvalo, ne? In potem samo kliknite like, če bom... To je razpon Fred... Samo se ne bom. No in ko jaz delam te izbore, delam to tako, da si izbrane posnetke prestavim eno špuro višje. Čisto zarad lažjega pregleda. Potem sekvenco dupliciram in v tej novi sekvenci nadaljujem z drugim izborom. To pa čisto zarad tega, da še vedno imam možnost se vrniti pa kak posnetek, če bi ga slučajno rabo. Ima pa tako tudi več proces po korakih, tak da se še vedno lahko vrnem kako stopnjo nazaj, če kje zabluzim. Se pravi, ko naredim izbor in izbrane posnetke premaknem eno špuro više, bi zdaj tiste posnetke, ki jih ne potrebujem več za montažo, moral zbrisati. In to sem do zdaj poznal dve metodi. Lahko brišem vsak posamezen posnetek in potem tudi vsakega posameznega premaknem, da zaprem luknjo. To je sicer ful zamuden proces in ni šans, da ga bom delal. Malo hitrejša varianta je, da brišem najprej nepotrebne posnetke in potem na luknji, ki je ostala, kliknem desni gumb k miške in izberem Ripple Delete. Sicer je malo boljša rešitev, samo še vedno zamudno. In pol sem si mislil, pa ziher obstaja neka finta, samo pač jaz je ne napoznam. In kam se zatečemo, ko ne vidimo več izhoda? Itak, stric v Googlu, kjer sem valjda našel rešitev. In zakaj bi jaz to držal za sebe, če lahko delim z vami? Finta je za uporabo Adjustment Layera. V bistvu lahko katerikoli drugi element uporabiš, ampak jaz pač uporabljam Adjustment Layer. Ta se sicer uporablja takrat, ko želiš narediti na posnetku en določen efekt, izvorni posnetek pa želiš ohraniti nedotaknjen. Ali pa če delaš isto barvno korekcijo na več posnetkih in pol namesto, da bi na vsakem posameznem posnetku delal isto barvno korekcijo, narediš barvno korekcijo na Adjustment Layeru in Adjustment Layer povlečeš čez vse tiste posnetke. Ok, se pravi, kreiram Adjustment Layer, ga dam na časovnico in ga razvlečem čez celotno sekvenco, se pravi čez vse posnetke oziroma videe. Zdaj označim vse posnetke in jih premaknem na špuro, kjer je Adjustment Layer, tako da ga prekrijem. Ko imam še vedno označene vse posnetke, jih prestavim spet nazaj špuro nižje. In tu se zdaj začne čarovnija. Označim vse preostale dele Adjustment Layera, kliknem desni gumb na miški in tu zgoraj izberem Ripple Delete. Se pravi cirka 15 sekund dela. Svi sploh zavijate, koliko cajta sem vam prihranil? Ok, če pa to zdaj ni bilo vredno nekega lajka ali pa naročila na moj YouTube kanal, pol ste pa mrtvi v srcu. Se ne, se vas imam rad, v vsakem primeru. Še posebej zato, ker ste do konca videa zdržali. In tak, dragi moji, to bi bilo vse od mene, tak da naročite se na moj YouTube kanal, če se še niste, kliknite like, če vam je bila vsebina všeč in se vidimo v naslednjem videu. Adio. Tak, zdaj pa še vas moram pokrit. Čaki. Ha, adio. Lahko bi kakšen sok ti dal noter, ne?